gibanja Odprto izobraževanje. Govora bo o priložnostih in izzivih za visokošolsko izobraževanje, o sodobnih tehnologijah in o tem, kako bi znanje moralo biti dostopno vsem, vedno in povsod. Spregovorili bodo dr. Miran Hladnik, dr. Janez Bešter iz Fakultete za elektrotehniko in pogovor bo moderiral Marko Radovan iz Filozofske fakultete. Hvala. No, izvolite. Hvala. Lepo pozdravljeni vsem, lepo pozdravljena tudi gosta. Jaz mislim, da nam gre vreme zelo na roko. Lep spomladanski dan, temperature so nad 10 stopinj, tako da mislim, da bo naša diskusija lahko potekala v enem normalnem, prijetnem vzdušju. Ja, kako ne začnem? Ne? Tako kot je že napovedal kolega, odprto izobraževanje je zelo široka tema in v bistvu lahko bi se jo lotili na različne načine, ko sem se pripravljal na to, na ta naš razgovor. Ne? V bistvu sem pač najdel reference na začetek odprtega izobraževanja praktično od začetka razvoja tehnologije v zgodovini človeštva. Ne? Spravo, lahko bi rekel od zgodovine izuma tiska, je postalo znanje, ne, učenje, v bistvu bolj dostopno. In tako naprej čez zgodovino razvoja tehnologije, seveda z radijem, televizijo, so se v bistvu te možnosti še povečale, se v bistvu delale naprimer različne napovedi raznih tehnoloških zanesenjakov, če tako rečemo, kako v bistvu bo kar naenkrat za to tehnologijo učitelj ali pa šola v bistvu postala nekako nepotrebna. Vsakič znova se seveda izkazalo, v bistvu, da je še kako potrebna. Mogoče v bistvu se zdaj s to novo tehnologijo, kot bomo čez razgovor prišli do spoznanja, da smo mogoče zdaj še to mogoče nekaj najbližji tem napovedim, ampak vseeno jaz kot pedagog, andragog se s tem seveda ne bom strinjal. Me bo pa zanimalo, kakšen je vajno mnenje glede tega. Zdaj, jaz, ki se ukvarjam bolj z izobraževanjem odraslim, lahko rečem, da se je v izobraževanju odraslih tudi odprto izobraževanje pa dostopno izobraževanje tudi bila zelo pomembna vrednota. In tudi marsikateri avtori so prav z naprimer, razvojem tehnologije ne, v 90-ih letih v različnih poročilih napovedvali vlogo tehnologije kot v bistvu tistega dejavnika, ki bo dejansko povečal dostopnost izobraževanja vsem. Tudi tistim, ki v bistvu so zaradi takšnih ali pa drugačnih ekonomskih ali pa kakšnih drugih razlogov bili deprivilegirani. Se pravi, pač znanje, učenost, vednost in tako dalje ni bila dostopna. Z internetom, z novimi tehnologijami seveda prihajamo v novo dobo, v novo obdobje, se pravi, digitalnega odprtega izobraževanja in tukaj so bili različni meniki, ki jih lahko bi so zdaj do neke mere tudi povzamemo tudi za gib, ali pa v bistvu skupaj usporedno, v bistvu povzemo skupaj za gibanjem po odprtih izobraževalnih gradivih, ali to se nekje od leta, če so v bistvu zdaj moji veri pravilni, ali to bo to bilo treba mogoče preveriti, a ne, od leta 2001, ki je MIT v bistvu izdal in objavil prvo dostopna, odprto dostopna gradiva, se je v bistvu to potem širal, leto kasneje je UNESCO v bistvu povzel to iniciativo za razvoj odprtih izobraževalnih gradiv in to v bistvu še vedno tudi razvija. Ne. Zdaj, meni je žal, da kolega iz inštituta Jožef Štefan v bistvu nista se mogla odeležiti zadnji hip je prišlo do spremembe, oni bi lahko več povedali o tem, ker v Sloveniji je celo sedež za odprte izobraževalna gradiva, a ne, UNESCO sedež, ampak mislim, da bi tudi mi v bistvu lahko se kaj na to referirali čez naš razgovor. Zdaj, kakšna v bistvu je toh definicija oziroma kakšna je razumevanje tega, to bom tudi vaju vprašal, kako vi to razumete, ampak nasplošno govorijo, da gre tukaj za prosto in ponovno uporabo, ne, se pravi, da gre za neke odprte licence, da gre za odprti dostop, da gre to za brezplačne vire ali gradiva, da v bistvu seveda je vse skupaj povezan v nekih platformah, ki se razvijajo in ki so dostopne in se povezuje zdaj v zadnjih časih tudi zelo za nekim tem mreženjem, socialnim mreženjem in to tudi nekako daje nek nov zagon odprte izobraževalnim gradivam.
Tako da zdaj moje prvo vprašanje, ne vem, ne bi predstavil, sicer je bil profesor Hladnik predstavljen, ne samo kot profesor na filozofski, ti si profesor slovenske književnosti, ampak mislim, da tokrat v vlogi wikipedista. Ne bomo to govorili o slovenske književnosti, ali pa če bomo mislim, govorili čez prizmo Wikipedije kot enega orodja, ki bi jaz rekel, da je neka najbolj taka osnovna oblika, kako podajati znanje, kako deliti znanje, kako tudi v bistvu znanje krepiti preko nekih odprtih platform in enega tudi socialnega mreženja. Tako da bi mogoče najprej tebe povabil, da malo na to temo kaj in kako razumeš odprto izobraževanje v tem zdaj dobi, ki je rečemo, ne vem, digitalna doba, kakorkoli že. Ja, to je strašno široko področje. Jaz bom govoril iz svojih izkušenj z temi zadevami. Te izkušnje se pa nanašajo v prvi vrsti seveda na Wikipedijo, ki je danes tudi ena rdeča točka na Libertacu. Potem bi spregovoril o diploma v digitalni obliki, s katerimi sem se v preteklih desetletjih na različne načine ukvarjal in je digitalna doba prinesla en nov pogled v to, kako se da ta segment stroke na novo, na sveže uporabiti. Tretja reč, ki zadeva moje izkušnje z odprtim izobraževanjem, so pa učbeniki, s katerimi imam pravzaprav tudi ves čas svojega dela na filozofski fakulteti opraviti. No, ampak najprej na vprašanje, kako razumem odprto izobraževanje. Ne vem, uveljavljen je izraz odprto izobraževanje, ne? Ampak če pomislim na sorodne izraze, ki so v slovenskem prostoru, mi pride najprej na misel tudi sinonim prost, ne? Prosto izobraževanje. Imamo skratka, eno terminološko zadrego, open pa free, ki se včasih mešata. Ne? Mene so na bibliotekarstvu precej kregali, ne, da se nedisciplinirano obnašam, ko po svoje prevajam te zadeve, ni šlo čisto za samovoljno prevajanje, ampak ko se odločam, kateri izraz bom uporabljal, ali prost ali pa odprt, se odločam za tisti izraz, ki je bolj poznan, ki je bolj frekventen v jeziku, zato ker se mi zdi, da z izrazom, ki je bolj v obtoku, da pač nagovorimo več ljudi. Več ljudi ve, s čim imamo opraviti. No, ampak oba izraza sta pravzaprav pomenljiva in bi navezal se na tisto, kar si rekel, kako se odprto izobraževanje povezuje z digitalno kulturo. Ja, prav gotovo, prej tega izraza ni bilo povezano z našo izkušnjo z mediji, ampak sam nekako razumem to bolj kot eno obliko enostopno v demokratizaciji cele družbe. Ne? Ne povezujem toliko s tehnologijo, z internetom, z mediji, čeprav tudi, ne? Ampak v prvi vrsti z eno novo civilizacijsko paradigmo, z spremembo družbene klime. Ta družbena klima je pa povezana z spoznanjem, da znanje ni samo ena kupljiva reč, en potrošni artikel, ampak da je znanje dobrina, da je znanje naša pravica. Mi imamo pravico biti informirani, mi imamo pravico sodelovati v svoji kulturi na optimalen, maksimalen način in to lahko počnemo samo, če smo dobro informirani, če imamo optimalen dostop do vsega znanja tega sveta. Mogoče se nam to zdi danes kot nekaj samoumevnega, da je to, to pa ja vsi vemo, ne? Ni res. Ne? Ta izkušnja opravičenosti do znanja je relativno mlada reč in to pa je povezano z internetom, z dostopnostjo podatkov preko spleta, torej s klikljivostjo informacij. V času pred internetom klik ni pomenilo nič, mogoče, da ti klikne nekaj v glavi. Ne? Ali še kaj klikalo je včasih. Ne? Zdaj klikamo pa bolj po tipkovnici. Ampak ta občutek dostopnosti znanja je skratka bolj povezan z demokratizacijo
družbe kot pa s tehnologije, mogoče pa seveda tudi demokratizacija do neke mere, če dobro proti temu zmeraj protestiramo, ne? Demokratizacija je nekaj avtonomnega, ni povezana z z obdobjem, ki nam ga prinašajo digitalni mediji, ampak jaz bi rekel, da vendarle ta povezava na tej ravni obstaja. Prej sem se domislil ene besedne zveze, ki kaže na razliko v dojemanju znanja v kulturi. Ne? Ponavadi mi rečemo tudi na filozofski fakulteti, da zastonj pa že ne bomo delali. Ne? Torej, prosta dostopnost znanja je pomeni tudi to, da je znanje zastonj. Ne? In če je znanje zastonj, ga moramo zastonj tudi ponuditi. Verjetno, da kakšne drugačne ekonomije pravzaprav ne vidim. Ne? Ta zastonkarskost znanja nas spominja na stare dobre čase, ko so zdaj že upokojeni, v veliki meri pa pokojeni profesori pričakovali od svojih študentov, da ne bodo gledali na pridobitnost tega, kar počnejo za svojega učitelja, kot demonstratorji, kot asistenti, ampak so rekli, da je to, kar počnejo, da počnejo v imenu enega poslanstva, strokovnega poslanstva. Ne? In tukaj mi je prišla na misel besedna igra med podobnima besedama posel pa poslanstvo. Mi ponavadi razumemo to, kar počnemo, torej produkcija strokovnega ali znanstvenega znanja, kot ene sorte posel. Bomo prodali to znanje, ne ga plačajo. Če ne ga plačajo premalo, smo razburjeni, se kregamo, tudi za to ne bomo učili, koliko so ure zdaj. Zmeraj postavka na uro pada. Na ta način degradirali svojega znanja, ne bomo ponavadi rečem, ampak to je sprto z konceptom odprtega izobraževanja, s konceptom odprte družbe, kjer je vse to, seveda, zaston. Ne? In ne bi bilo slabo, če bi se začeli sklicevali, da bi se spomnili na pojem poslanstvo pri našem početju. Kdo pa pravi, da je optimalna oblika znanja razumevanje znanja kot komoditete, kot ene sorte tržnega blaga. Ne? Znanje je dobrina in če iz tega izhajamo, potem nam ni več težko, ne, svojih reči ponujeti zaston in ko svoje stvari ponudimo zaston, ne, ko smo producenti zaston znanja, potem lahko tudi zelo glasno, zelo razločno, zelo prepričljivo zahtevamo, da to znanje pride do ljudi, ki jim je namenjeno tudi v tak način zaston, torej v prosto dostopni obliki. Ponavadi sem še to bom za distinkcijo povedal, torej prosta dostopnost znanja je samo ena od eden od načinov kako znanje, v kakšni obliki znanje pred nami, bolj kot prosta dostopnost, se mi zdi, da je pomembna prosta uporabnost zadev. Torej, nismo zadovoljni samo, če nekaj lahko gledamo, nekaj lahko beremo, mi se hočemo teh zadev tudi dotikati. Mi jih hočemo okrog preobračati, preoblikovati, uporabiti to znanje. Ne? In tukaj v glavnem nastopa razlika. Ljudje nam dovolijo gledati, ne? Gledaš lahko, dotikati se ne smeš, se v enem mediju eni, ki imajo z glavo, kot da bi imeli s tem izkušnjo. Ne? Ne gre za to, da samo gledamo, gre za to, da neposredno znanje uporabljamo, ga preoblikujemo, da smo kreatori, da skozi kreacijo znanja, skozi preoblikovanje znanja postanemo aktivni državljani, se aktiviramo, ne? Kot državljani. To se mi zdi, da je glavna sprememba ali pa glavni dosežek, ki ga je prinesla digitalna kultura, zavest, da to, kar so prednamci producirali, ni samo namenjeno našemu konzumu, torej užitku v tem, kar so drugi naredili, ampak da nas izziva k lastni dejavnosti. Hvala za odgovor. Tukaj si odprl zelo velik, zelo pomembnih tem. Bomo mogoče se na kakšno še vrnili kasneje. Strinjam se, v bistvu, ne, da je problem odprtosti izobraževanja širši, kot v bistvu samo tema tega našega razgovora, ki se bo mogoče malo bolj dotikala tega, v bistvu, kako lahko z sodobnimi orodji v bistvu to spodbujamo.
To mi je jasno, da to so filozofska, sociološka, kulturološka, ne vem kakšna vse vprašanja. Ampak to, na primer, bi zdaj vsem vprašal, ne, profesorja Bešterja, ne, profesor Bešter je drugač predstojnik laboratorija za multimedija na elektrotehnični fakulteti, se pravi to ni raven, ta vprašanja niso raven vaša osnovna tema, s katero se ukvarjate, ampak ste pa vi na laboratoriju imeli ogromno že projektov, ki pa se dejansko mogoče ravno s temi vprašanji ukvarjajo, oziroma so se ukvarjali, se zdaj ukvarjajo, pa bi mogoče najprej vprašal, kako ti kot že izkušen na tem področju za veliki projekti za sabo vidiš, kako se je spremenil, kaj se je spremenjal v tehnologiji, tudi v razmišljanju, tudi mogoče, kot je Miran rekel, v tej digitalni kulturi in kako v bistvu gre to z roko v roko za uporabo tehnologije ali pa s tem, kar nam je trenutno dostopno ali pa nam je bilo pred 10 leti. Kako mogoče ti ta razvoj iz neke osebne izkušnje vidiš? Lep pozdrav sem poslušalcem, pa ne vem, mogoče nas sloh kdo gleda, se ta zadeva strima, se ne, mislim, da pospravljate, ne. Se ne strima. Ne, evo, pa moj en digitalni kanal manj, ne. Ja, zdaj sem lahko malo bolj sproščena, ne. Ja, ni neposrednega prenosa. Sem malo gledal na spletno stran, pa sem videl že ugasnen. Pa sem vas, tako, sprostela, pa šulam malo tudi, bom rekel. Snema pa kolega. Ja, sej. Torej, zelo veliko o tem je kolega Miran Hladnik odprl, a ne? Z eno, o kateri moramo debatirati, se bo treba predvsej pogovarjati, ki je rekel zaston, a ne? Ter znanje je bogatstvo in tukaj bova mogla malo, ne, razčistiti, kaj bi to bilo. Ja, to je kar taka, zato to mi je vzbudil pozornost. Drugač pa ja, digitalna kultura, ne, digitalna kultura kot pomemben del. Mi to na Fakulteti za elektrotehniko intenzivno razvijamo, lahko rečem, da zadnjih 10 let. Vemo sicer, da je ta internetna doba približno 30 let, kar se je začel ta razmah. Doba mobilnosti, recimo malo kasneje, kakšnih dobrih 15 let, a ne, skoraj 20. In zadnjih 10 let intenzivno to razvijamo. Zakaj intenzivno? Zato, ker smo pravzaprav zaznali zelo jasno te trende in smo tudi uvedli nov študijski program multimedija, ki je interdisciplinaren, kar je zelo pomembno. Se pravi, povezali smo se s kolegi iz Fakultete za računalništvo in informatiko, recimo nam dodajo področje softvera po umetne inteligence, ki tudi vpliva na odprte izobraževanja. Potem mi imamo bolj področje interneta stvari in s tem povezanih zadev. Zelo pomembno pa je, da k našim predavanjem vabimo tudi kolege, ravno eden je bil prej tukaj, Dan Podjet, iz filozofske fakultete, iz AGRFT-ja, iz Fakultete za družbene vede in tako naprej. Skratka, hočem povedati, da je to področje digitalne kulture zelo interdisciplinarno, zelo široko. To nikakor ni samo področje, ki bi ga obvladovali inženiri. Mi seveda pripravimo določene osnovne zadeve, kot so internetna povezljivost in te stvari, aplikacije, strežniki, kamere, mikrofoni in to. Ampak zelo pomembno je pa ta digitalna kultura in kakšne vsebine, pravzaprav vsebine in kako bo to stališča sociologije, psihologije, ne vem še kakšnih zadev vplivali na ljudi, na konc koncev, a ne, in seveda tudi na naše študente. Zdaj, kar se tiče odprtega izobraževanja, pa vpliva interneta na študente, a ne, če se malo tega dotaknemo. Tukaj imamo profesorji kar izziv, a ne, kako pozornost študentov zadržati več kot 30 sekund, ne, ker vmes pa že pogledajo na svoje mobilne naprave in se že nam odpeljejo v nek drug svet. Mobilne naprave in je treba dati predavanje, ne? No, sej zato, a ne? In posledično, a ne, je en zelo močan trend, ki je tudi vezan na odprto izobraževanje, da je treba izobraževalne vsebine v primerni obliki, dovolj kratki, dovolj atraktivni, pripeljati na mobilne naprave, ker mobilna naprava je tista, ki je danes nek oporni stebr, za katerega se vsak na en način drži. A ne? Tako da tukaj imamo cel kup
tehnoloških izzivov, tukaj potem mi govorimo seveda o uporabniški izkušnji, kako zadevo narediti, da je za uporabnika prijazna, privlačna in tako naprej. Tako da gre za globoke vsebinske zadeve, ki jih bo kolega Kladnik sigurno še obdelal, in gre za tudi tehnološke pristope, ki jih je treba pravilno skupaj zložiti, če hočemo, da bo to odprto izobraževanje delovalo. Je pa res, da še nekor v zgodovini ni bilo toliko možnosti, da imaš pravzaprav par klikov preč, ne, kot si omenil, celo paleto, celo bogatstvo znanja, ampak kaj zdaj je pa pomembno, ne, motivacija. Ali si boš vzel čas, ali si motiviran, da boš to bogatstvo skušal osvojiti, nekaj iz tega narediti, to je pa drugo vprašanje. Ne. Se pravi, ponudba je, ampak kaj jo bomo vzeli, je pa nekaj še vprašanje, ki je v zraku, in pravzaprav v slovenskem prostoru se to šele zares razvija. Toliko za začetek. Hvala. Zdaj si mi dal dobro istočnico, ker sem videl, da med vama najbrž obstaja razlika med dojemanjem, ali mora biti prosto dostopno in brezplačno, ali v bistvu tudi z možnostjo tega, v bistvu, da se ponovno uporablja, tako da bom kot dober vodja razgovora bolj v to smer zdaj v bistvu mogoče pelu, mogoče nekatere teme, a ne, ker jaz sem že prej želel v bistvu mogoče komentirati, da prosto pa odprto jaz tudi ne bi razumel isto, ne, ker mi imamo, ne, naprimer, z vidika programske opreme, imaš ti lahko brezplačen program, ki ga lahko uporabljaš, ampak ne moreš spreminjati, potem pa imaš odprto odkoden program, ki ga pa lahko brezplačno uporabljaš in tudi v bistvu spreminjaš. A ne, zdaj, če govorimo tudi na ta način o izobraževanju, kaj so prednosti, slabosti enega pa drugega, ne, pri brezplačnem, ki ga je nekdo, ki ima strokovno znanje, mogoče recenzije, so bile recenzije upravljene, pregledali so ga strokovnjaki, ampak v bistvu ga podudimo potem vsem na svetu ali pa vsem v Sloveniji, da ga uporablja, da se iz njega uči, ali pa v bistvu s tem, da nekdo participira pri kreiranju tega znanja. A ne, zdaj, jaz pri tebi, ki si wikipedist, mogoče odgovor že malo slutam, ampak mogoče izkušnje, tudi slabe, v bistvu z področja pač Wikipedije ali pa, ne vem, ponujanja, sodelovanja na Wikipediji. Tukaj imaš ti zelo veliko izkušenj. Ja, jaz bi rekel predestiniran z tem medijem. Ne. To je ena izkušnja, mimo katere ne morem in preko katere sploh razumem koncept odprte kulture, odprte družbe, odprte znanosti. Tukaj se posod uporablja izraz odprt. Ne. In če mislimo na analogiji z odprto kodo, to pomeni prav to. Ne. Aktiviranje posameznika kot aktivnega udeleženca pri vseh zadevah. To je pa družbeni optimum, je, to je, da imaš ti aktivnega državljana, ki mu ni vse eno, ki samozavestno, suvereno posega vse, kar se z njega osebno zadeva in kar zadeva celo družbo. Ne. To je tisti preko socialni, skoraj da že utopični model, ne, ki je v ozadju tega novega kulturnega, te nove kulturne zamisli. No in pri tem, to se pravi, ta wikipedijska izkušnja, ti si rekel, če je kakšna negativna dimenzija v tej wikipedijski izkušnji, ja, mogoče bi lahko tudi kaj pojamral, ne, ampak v glavnem bi po, koliko je tega zdaj že 12-letnem delu na Wikipediji, lahko rekel, da so izkušnje pozitivne in obetavne, ne, ta medij preprosto raste in iz enega socialnega eksperimenta, ki je spominjal na eno sorte komuno, na eno sorto informacijskega geta, ne, kot na rezervat, ne, kjer se kot v inkubatorju dogajajo določene zadeve, je pravzaprav postal inštitucija. Ne. Prvo mesto, kamor posegamo po znanju. Ne. In celo kritični glasovi, ki so bile svoje čase močno, vsaj v medijih razširjeni o tem, koliko je informacija verodostojna, koliko predstavlja nevarnost celi civilizaciji s tem svojim digitalnim maoizmom. Digitalni maoizem je bila najbolj kruta, najbolj nevarna oznaka, najbolj nevarna zmerljivka, stigma na ta medij. To se je nekam izgubilo. Ne? Imamo zaupanje, da kakšne boljšega načina, kot je model produkcije in pa razširjanje znanja, kot ga ponuja
ta medij, pa ne gre samo za Wikipedijo, gre za celo serijo spletišč, ki deluje na podoben način, da v tem trenutku nimamo. To ne pomeni, da že jutri po jutrišnjem ne bo nekaj boljšega na razpolago, ampak v tem trenutku je Wikipedija indikator, preko ene vrste lakmus optimističnih socialnih prizadevanj. Se zdi, da če lahko gojimo optimizem glede prihodnosti človeške družbe, ki je seveda povezan z produkcijo in razširjenjem znanja, kako pa in drugače v družbi, ki se imenuje informacijska družba, potem je to treba seveda vzeti kot pozitiven način funkcioniranja znanja v tej družbi. Wikipedija je samo en segment, mogoče najbolj pomemben, ker je razširjen v največ jezikih, ampak rad bi upozoril še na Wikivir, ki je prostor, kjer se kulturna dediščina, besedilna, nahaja, potem Wikimedijina zbirka, Wikimedia Commons, kjer se kompletno večpredstavnostno gradivo nahaja, v popolnoma enakem formatu oziroma s popolnoma enako licenco, kot je znanje na Wikipediji, torej maksimalno dostopno in maksimalno uporabno za kakršnekoli tudi komercialne interese. No in potem še take platforme so, ki so s tem povezane in ki so absolutno premalo izkoriščene v tem trenutku, saj v slovenskem prostoru, kot so Wiki knjige, Wiki podatki, celo turisti imajo svoje Wiki spletišče, Wiki Voyage in pa, a sem Wiki knjige že omenil, ne? Wiki knjige so pomembne recimo za šolsko uporabo, še posebej za prosto izobraževanje. Jaz imam zelo lepe izkušnje s tem, ko sem se odločil, da bom svoj učbenik za prvi letnik oziroma za strokovno pisanje na spletu postavil kar direktno na Wiki knjige. Torej na strašno občutljivo mesto, kjer kdorkoli, ki ima 5 minut časa, lahko pride in poseže v besedilo in v resnici se nič groznega ni zgodilo. Nasprotno, dobil sem cel kup koristnih popravkov, tudi sam spustim kakšno vejco, naredim kakšno sintaktično napako in študent, ki te reči neposredno popravi v učbeniku, ki je njemu namenjen, ne, dobi plus točko, srček, zvezdico, ne, pri svojem imenu, kar mu pomaga potem pri kateri med oceno. To bi, če lahko takoj dopolnim moje vprašanje, ne, o Wikipediji se velikrat govori malo slabšalno, v stilu ne moreš se današati. Kar ne govorijo slabšalno, ki ne poznajo. Ja, v stilu ne moreš se današati na Wikipedijo, ker tam lahko vsak kar nekaj objav in podatki ja. Niso točni. Ja, ampak kriv je ta, ki sam ni sodeloval zraven. Ja. Stroke, jaz moram izrečeno eno resno skrb, kako to, da te države ni sram, da ne podpira takega medija, ki je zaston na razpolago, ki ima neskončno prostora, ki ni nobenih omejitev, ki je trajno na razpolago. Kdor ne ni aktiven v tem mediju, tako kot da mu ne bi bilo mar za svoje znanje, za svojo kulturo, za svoje discipline in enako je tudi z disciplinami, katerih člani smo. Ne? Če nimamo informacij iz svoje stroke na Wikipediji oziroma nimamo infrastrukture na Wikiviru ali pa nimamo učbenikov na teh Wikijih, potem pomeni, da zanemarjamo prostor, kjer bi lahko na najbolj možen viden način promovirali svojo stroko. In to je v današnjem času, kjer je vse odprto in kjer je ta preko prosto dostopnost imperativ preprosto kratkovidno. To je samomorilsko dejanje. Ne glede na to, nam je to všeč, ali nam ni to všeč, mi moramo to početi. Vse meni tudi ni bilo všeč, ko so se razni prenapeteži wikipedijski, tudi v tem prostoru je nekaj takih posameznikov, lotili in potem svojo ortodoksno interpretacijo, bodi si črtali določene tekste, jih opremljali z oznakami, ki mi niso bile všeč, ampak v debati so se te zadeve, torej, kadar je skupnost dovolj aktivna, se te zadeve razrešijo na način, ki je veliko bolj simpatičen, kot so načini, preko katerih komunicirajo inštitucije s svojimi raziskovalci ali pa pedagogi. Tako da ne vidim čisto nobenega razloga za to, da bi stigmatizirali mediji zaradi posameznih negativnih izkušenj, ki se po logiki stvari, kadar je skupnost dovolj velika, rešijo same po sebi. V medijih se ne vem, zakaj so te zgodbe tako poudarjene. Ne? Večinoma stvari funkcionirajo zaradi fanatične dejavnosti posameznikov, ki take, kot jih dajo gor,
tudi obstanejo. Samo pri politično ali pa drugače izpostavljenih vročih točkah prihaja do kakšnih soočen, do kakšnih borb in ravno to nas zanima. Ne. Ni novice, če ni slaba novica. Ne. In proti temu lahko samo žalostno protestiram. Ti sigurno si seznanjen s člankom, ki je bil objavljen pred nekaj leti v reviji Science, kjer so preverjali točnost podatkov v Wikipediji, pa v bistvu v enciklopediji Britanike. In gotovili, da je enciklopedija Britanika bolj, mislim, več napak, kot na primer isti članki v Wikipediji. Odvisno od discipline, no, ampak vse se tam mediji skrbi za to, da sam upozori na to, kje so napake, bodi si pomankljive, kje čistec se zgore dobiš metelco, kjer piše geslo je škrbina, geslo manjkajo reference, geslo manjka to in ono in tam uporabnik, tako kot pri drugih virih informacije, ve na kakšen način, kako relevantna je informacija, na katero je naletel. Kar je pa najprej pomembno pri tej stvari, pa je to, da nam ta medij omogoča, da vse tisto, kar pogrešamo informaciji sami, dopolnimo. Ne? Takoj, ko odpremo stran v redi članek, kako smo prele počeli v obliki delavnici za v štirici na FF, takoj imamo možnost to, kar pogrešamo, sami prispevati in se na ta način tudi kvalificirati, tudi napolniti zadovoljstvo, da smo nekaj dobrega storili zase in za skupnost, ki pripadamo. V redu, hvala. Janas, Wikipedija je seveda predvsem temelji na tekstovnem sporočanju. Ne? Vi se ukvarjate z multimediji pri vas na fakulteti. Ne? In tudi jaz bi, ne vem, nimam podatka, ampak sem prepričan, da se preko naših mobilnih naprav in interneta in tako naprej več konzumira multimedijskih vsebin kot bere knjig ali pa bere tekst, čeprav se jih tudi, ampak je bolj mogoče telefon, tablica priročna ali pa v bistvu bolj sprejema ta način medija. Ne? In tudi v različnih strategijah, ko jih nekako naj se učitelji pristopajo k uporabe IKT-jev, je zelo pač video. Se ga omenja. In zdaj mi rečemo v redu, Wikipedija, brezplačna tehnologije so vedno bolj dostopne, ampak to, kar si prej omenil, motivacija za gledati, motivacija za spremljati, je pa zelo povezana s tem, na kakšen način mi predstavimo neko ali vsebino ali informacijo. In zdaj, če bom jaz rekel, ker se bom zdaj jaz posnel predavanje, pa bom dal potem študentom, pa bo to enourno predavanje, ki mogoče prvih 5 minut bodo gledali, potem ne, ali pa v bistvu, če to naredi nekdo profesionalno, zmontira profesionalno, v bistvu mogoče naredi malo bolj interaktivno, je razlika. In na primer, sigurno bo vplival na motivacijo in tudi na potem na samo uporabo. A ne? In tukaj pa je najbrž neka zadeva, ki se je mogoče tudi vam že na prejšnjih projektih, pa tudi o tem, no, o katerem bomo potem še malo spregovorili, mogoče lahko že kar zdaj kakšno besedo rečemo, ker je v bistvu znam že malo čas se izteka, a ne? Na univerzi v bistvu imamo projekt Digitalna univerza, ki na nek način je cilj tudi tega, da bi se preko različnih posnetih, nekateri profesori to že delajo pilotno, posnetih predavanj, ta predavanja tudi dala dostopna drugim, a ne? Na drugih oddelkih, drugih fakultetah in na ta način povečevali v bistvu dostopno izobraževanje, odprtost na način, ki bi bilo tudi profesionalno pripravljeno. Ne? V bistvu, kakšen je ta, mislim, vaš pogled na to? Mi, profesori amateri, ko uporabljamo tehnologijo napram enega dobrega, v bistvu profesionalno pripravljenega multimedijskega gradiva in tudi, naprimer, kako bi se to dejansko lahko na univerzi začeli bolj pogosto pa uporabljati, ker nekaj upora je, a ne? Saj po naših izkušnjah v tem projektu. Se bomo mi malo organizirali, jaz bom zdaj kar mikrofon moderatorju dozirati, da lahko mi dva se malo pogovarjava, ne? tako da, najprej eno vprašanje za publiko, pa tam imamo nekaj poslušalk, predvsem pa tudi nekaj poslušalcev. A ste do zdaj v toku študija kaj slišali o digitalni kulturi? Tako, ne? Skratka, o tem, kar se tukaj mi pogovarjamo, ne, o digitalni kulturi, po tem, kako se da te izobraževalne vire, ne, vse stransko iskati in jih dopolnjevati in tako naprej. Jaz zato to sprašujem, ker jaz mislim, da v slovenskem prostoru, tako na nivoju in osnovne šole, in srednje šole, in fakultet, se v tej digitalni kulturi in o možnostih, ki jih pravzaprav ta digitalna kultura prinaša, in tudi kakšnih pasteh, seveda, ne,
čisto premalo pogovarjamo, ne, in tudi ni nobenega zares ustreznega predmeta. Ne, pa vsaj dopolnitve ostalih predmetov. Tako da moj apel je, ne, da pravzaprav to te mogli sami deloma že delati, ne, se iti. Wikipedia se mi je zelo pomemben medij in tak demokratičen medij. Ne, in se strinjam, da bi moglo o njem se več pogovarjati in tudi, da pravzaprav vsaka veda bi mogla prispevati nekaj k Wikipediji. Ne, tako da se zelo strinjam. Zdaj, če se pa vrnem na vprašanje, ki sem ga dobil. Ja, danes smo pač tako narejeni, ne, da eno je ta pisana beseda, pa eno so knjige, ki jih v roke primemo z veseljem, ne, drugo pa je video kot zelo močan medij. Ne, tukaj pa nastopa en kanal, ki je trenutno najbolj popularen, YouTube. A ne, in tam kar tudi najdemo marsikaj, ampak ni pa teh mehanizmov, da bi bilo to lahko tako sistematično urejeno, ampak tam je v bistvu razsud tovor, ne, nekaj najdeš, bolj imam posrečeno, ne, in nisi vedno pripričan, če so podatki relevantni in če je tisti, kdo je to posnel, res to naredil kvalitetno. Seveda, to je tak širši dostopen medij, kjer lahko vsak tudi nekaj prispeva, pa ni kakovosti vsebin. Potem imamo pa cel kup multimedijskih portalov, kot so Coursera, edX, nek ne naštevam, Khan Academy in tako naprej, ja, ki so pa urejeni in kjer pa je kakovost vsebin. Ampak je plačljiva. Tako, tukaj smo pa zdaj že tam, to še nisva razčistila za ston, ne? To nikoli ne bomo razčistili. Tako da jaz se zelo strinjam s tem odprtost, ja, in čim širša odprtost informacij, dobro, jaz, kot mi vidite, imam že neke kilometrine, ne, in jaz sem še študiral v obdobju, ko je profesor, ki je imel možnost iti v tujino, ne, se kupil tri dobre knjige, ne, in potem on je tist zaprt vir imel pri sebi in je potem... Nasedu na njem. Ja, nasedu na njem in je potem na tistih knjigah naslednjih 10 let bil glavni, ne, Bog in bat jedna, kot se reče, ne. No, mislim, da so te časi so zdaj mimo, ne, in tudi vloga učitelja se zelo spreminja, ravno zaradi tega, ker imate študentje toliko dober dostop do res množice podatkov, ne, res recimo predavam, ne vem, internetna omrežja ali pa komunikacije. Meni lahko mirno študent reče, posluš, ne mi to ti govoriti, ker jaz sem videl včeraj dost boljši posnetek, ker tehnologija je po celem svetu enaka, dost boljši posnetek sem videl včeraj od tega profesora z MIT-a, zakaj bi jaz tebe poslušal, ne. Tako da naša vloga se je tisti, ki to spremljamo, zelo spremenila, nismo več tisti, ki vse znamo, ampak smo bolj v vlogi mentorjev, da usmerimo, kje bi bilo pa treba prave stvari iskati, da potem seveda pomagamo, vsaj v našem primeru, ker imamo še vedno laboratorije in vaje in vse sorte, a ne, projekte, tako da se je ta vloga zelo spremenila. A ne, in dobesedno odprtost je zelo pomembna, sploh za neka znanja, ki so, lahko rečem, temeljna, pa ki so del splošne izobraženosti in kulture, seveda, ampak če pa pogledamo vsaj iz našega področja tehnologija, ne, podjetja tekmujejo med seboj konkurenčno tekmo globalno po celem svetu. Na čem bazira vrednost podjetja? Na znanju, ki ga neko podjetje ima, na znanju o izdelovanju čipov, na znanju o izdelovanju, če z mojega področja govorim, nekih novih aplikacij, kjer so vključeni in psihologi in sociologi in tako naprej. Tukaj pa seveda ne bodo to znanje delili za ston, a ne, ker so ga spravili v patente, v svojo konkurenčno tekmo in tukaj je zdaj se treba najti pravo mero, ne, kaj je tisto znanje, ki je odprto, ki je za ston, ki ga je že država sfinancirala in mora biti odprto, ker je bil javni denar uporabljen, in kaj je pa tisto znanje, ki je pa neka blazna dragocenost, konkurenčna tekma med podjetji, med posamezniki, med ljudmi in tako naprej. S tem sem humanistiki, okay. Hvala Bogu, ni treba ukvarjati z patenti ali pa recimo pri zdravilih so take občutljive stvari. Tam jaz to obmoknem. To ni model življenja, ki ga vidimo v prihodnosti. Model vidimo tem, kar se na humanistiki dogaja prosto, kulturno dedično, ki je v javni lasti že in ki so jo davkoplačevalci, če je šlo za raziskave, že plačali in jo potem po
dekretu bodi si domačih ministerskih oblasti ali pa po dekretu prosvetljene Evrope, preprosto mi moramo ponuditi zaston, ker iste stvari ne smeš dvakrat plačati. Ne? Če jo plačaš kot davkoplačevalec, tem, ko financiraš to univerzitetno srednjo pri raziskavah, potem ni treba, da še enkrat izstavljaš račun za to, da bodo isti ljudje potem produkte kupovali, pa ne bo to slovari, pa ne bo to zemljevidi ali karkoli že drugega. No, ampak to je en model, kako lahko znanje funkcionira, da znanje ni treba gledati kot potrošnega artikla, da znanje ni treba, da je z enako zakonodajo opredeljeno, kot so pa druge zadeve, ne, ki imajo določeno življenjske dobo, ki jo lahko uporablja samo en človek, ki se amortizirajo. Znanje se nikoli ne amortizira. Ne. Znanje se več, ko je ljudi, kot je udeležencev pri sprejemanju znanja, bolj to znanje raste. Ne. To je znanje je nekaj, kar spominja na tisti svetopisemski kruh ali vino ali kaj se je že tam razmnoževalo. Obnaša se na popolnoma drugačen način in je po svoje butesto, ne, da z logiko kapitalistično, ki jo uveljavljamo na artiklih, ki omogočajo naše fizično preživetje, da na enak način obravnavamo tudi znanje. Ko bomo to spremenili v glavi, domnevam, da bo prišlo tudi do tistega klika, do tistega usodnega premika, ki bo ustrezne patente ne spravil v drugačen okvir. Imamo zaston zdravstvo, vsaj na deklarativni ravni, zaston izobraževanje na deklarativni ravni, potem imamo cel kup stvari je zaston, zakaj ne bi tudi te zadeve, ne, ki se nanašajo na trdo znanost, ne, vključili v enak model. Ne. To je samo stvar kulture, v tem trenutku nemogoče, ne, ker propade cel kup firm, se bodo uprli, do revolucije pride, ampak kot socialni ideal, mislim, pa upanje, pa lahko ostane. Še eno zvedi za aktivnost, je samo najbolj smo motivirani, kadar smo sami dejavni. Ne. In zato to je tisto, pravi, jaz imam zelo rad profesionalne izdelke, vem, kateri je dober, uživam pri tem, ampak če ga je treba plačati, se od njega odvrnem in rajš posežem po tistim, ki je slabše narejen, ampak je bolj moj. Torej, imam nekaj zraven, imam prste zraven. Mislim, da je to tudi odgovor na to, kako bodo stvari v prihodnje potekale. Včasih angažiram kakšnega profesionalnega fotografa ali pa nagovarjam, da bi dal svoje lepe fotografije na Wikipedijo. Brez slikovnega materiala so se članki pusti neprivlačni. To slikovno gradivo mora biti privlačno. In sem vesel, kadar posamezni fotograf ugotovi, da je to tudi način njegove promocije njegovega dela in gre v to. Ampak je pa v duhu te cele stroke, ljudi, ki od tega živijo, je, da tega ne počnejo na celi črti. Ne. Mi, ki smo plačani z državnim denarjem, to lahko počnemo. Ne. Jaz lahko zaston dajem vse fotografije okrog in ne čakam na to, da bo nekdo prišel, pa mi bo zdaj to vse plačal. Ampak prvi korak je pa, ne, da če jaz lahko to počnem, ne, potem zakaj ne bi financiranje podobnih zadev tudi v drugih segmentih družbe potekalo na podoben način. No, do neke mere si mi že malo kradil moj zaključen vprašanje, vseeno v bistvu si bomo še eno vprašanje dovolili. Ja, tako. Zdaj, bi vsem potem to vrnil malo v bistvu na univerzo. Zdaj, naprimer, spodbujanje odprte znanosti, odprtega izobraževanja, teh tem, ki smo se jih dotaknili, v bistvu, kje vidita vidva iz lastnih izkušenj ali pa lastno vajno videnje, kam v bistvu je potrebno. Mislim, vem, da sta oba področja zelo pomembna, ampak kje smo mogoče malo kakšen korak dlje, ali pri tem v bistvu, da se naša ta digitalna kultura, da je razvita in da, ne vem, je prisotna med profesori, učitelji, tudi vi, da sta oba dva profesorja, pa imata kolege, pa mogoče v bistvu pri vas, a ne, na fakulteti to malo bolj, kot mogoče na eni humanistični fakulteti, kot je filozofska, ali pa v bistvu tem, da nam primankuje nekih orodij, ki bi profesor, tako kot si rekel, radi uporabljali. Zdaj, tvoj motiv je, da je odprto, v bistvu mogoče motiv kakšnega drugega, v bistvu pa, da ga lahko zelo hiter uporabi, da ni zakompliciran za uporabo, da je tako hitro dostopen in podobno. Kje mislite, v bistvu, da je mislim, bo treba v prihodnosti več poudarka, da znotraj univerze tehnologiji ali kulturi? Jaz mislim, da sploh to ni nobena dilema, ne, da je treba digitalno kulturo, ne, in to zaobsega in tehnologijo in kulturo in vsebine
in te pristope gojiti, ker svet se vrti v to smer in mi ne bomo. Mi smo še vse en malo siva lisa Slovenija, ne, ker nismo na teh profesionalnih portalih multimedijskih, ki sem jih prej omenil, nismo objavili prav zares še ničesar. Ne, mislim, da strojnik ima en poskus, drugač pa ni ja, video lecture se je naš bolj interni, to tam je neka druga zgodba, ne, to imamo, to video lecture se je v redu, ampak te profesionalni video portali tam zares še nismo prisotni. Univerza v Ljubljani pele en projekt, digitalna univerza, ki ga vodim. Pobuda je prišla seveda tudi na pobudo univerze iz strani Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo. Tako da ne moramo reči, da se ničesar ne dogaja, bo pa treba to seveda pospešiti. Jaz lahko samo toliko rečem še v zaključku, ne, da na naši fakulteti, prej sem omenil študij multimedije, imamo zdaj že seveda prve diplomantke in diplomante. Zanimivo, da na ta študij, če zdaj malo to primerjam s filozofsko fakulteto, a ne, kjer je verjetno skoraj obratno, ne, da je večina deklet. Pri nas na elektrotehniki je 10%, ampak na študiji multimedije jih je pa 50%. A ne. Tako da tam smo tudi to ravnovesje dosegali, imamo prve diplomantke, diplomante, skratka če 100 študentov in študentk, in res te obladajo te tehnologije v nulo. A ne. Tako da, če boste kaj rabili, tako profesori kot študentje, pridite, ne, bomo skupaj... Če bo zaston. Ja, marsikaj bo zaston. Marsikaj bo zaston. Tukaj je vedno, ne, nek balansa, ne, ker mi lahko naredimo video, pa se sami sebe posnamemo s telefonom, a pa stavljico, pa je v bistvu zaston. Če bomo pa šli delati profesionalen kurs, pa ne more biti zastona. Ne. Pač, to je vedno tako, tudi če film snemamo, s telefonom bo pocen, če ga bo pa resen film, bo pa 100 milijon. Ok, no tako da skratka vabljeni k sodelovanju, zadeve se dogajajo, treba se interdisciplinarno povezovati, ker najbolj so taki projekti uspešni, ker so študenti iz večjih fakultet prisotni, tega je vedno več v slovenskem prostoru in če imate kakršno koli pobudo, dobro idejo, ker treba je, kot je že kolega omenil, ne biti samo tist, ki opazuješ, a ne, pa si malo zmeden zaradi te bogate ponudbe, digitalnih vsebin, ampak moraš biti tist, ki si aktiven, ki prispevaš, ne samo, da bereš, ampak reproduciraš, kopiraš, ampak da si aktiven udeležen z te digitalne dobe. No, skratka, vabljeni k sodelovanju. Hvala. Jaz bi samo še to dodal, da bi bilo zelo lepo dobiti eno pravno podporo tem novim početjem. To je eno pravna podpora na področju treh zakonov, avtorska zakonodaja, ki bi sprostila to zaporo znanja, ki je bilo producirano pred 70 in več leti, torej to je smrt za kulturo, mi ne puščamo sledu za sabo zaradi tega. Drugič je to dediščinska zakonodaja, ki ima tudi kritične točke, ki ne omogoča prostega pretoka javne, dostopne kulturne dediščine in pa potem še, da bi pri presoji, kaj je to v javnem interesu, kaj je pa to varovanje zasebnih podatkov, da bi prevladal javni interes. To, kar je koristi družbi, je bolj pomembno kot kaprica posameznika. To mislim, da naša družba greši. Je pa treba pohvaliti vsaj načelno, deklarativno pripravljenost tako univerze kot posameznih fakultet do tega, da se te zadeve vendarle mimo pomakljive zakonodaje dogajajo. Mene veseli, da se v zadnjem letu tudi na filozofski fakulteti, kjer tega prej ni bilo, avtomatsko nalagajo diplomske naloge v repozitorij in so te... To že dolgo časa ta repozitorij obstaja, ampak na FF nismo imeli kaj pokazati, ker je bil opor strani oddelkov, mentorov in tako naprej. Smo šli skozi zoprne težke bitke, da se je to doseglo. Fajn bi bilo, če bi poleg tega tudi najeli kakšnega wikipedista, ne, ki bi posameznim strokam kazal pot. To druge univerze po svetu počnejo, temu se reče Wikipedian in Residence, povabijo, plačajo strokovnjaka, no, entuzijasta, ki v tej vlogi ni samo entuzijast, ne, ampak jim plačajo. Ja. Univerze plačajo, to je, dejansko to je ene sorte
greh proti zastonkarstvu v Wikipediji, ampak v smislu promocije, ker se dogaja na akademski ravni, ker ni zaslužkarsko, je to, in ker omejuje samo promocijo posameznih učiteljev, je to, je to hvalevredno dejanje. Fajn bi bilo, če bi mimo držav, ki to že počnejo tudi na slovenskem, na univerze, šle v to, v to avanturo. Super, evo, jaz moram reči, da smo ko švicarske ure, tako rekoč. Jure nas že čaka, da zaključimo. Hvala vama obema za čas, za diskusijo. Hvala tudi publiki, zdaj vidim, da se že menjajo tudi publika, tako da je čas, da bi se poslovimo. Če bi želeli vi kaj slišati, če na to temo lahko nadaljujemo. Tako ja, mi bi lahko seveda lahko govorili še naprej, ali bomo... Ja, bomo vseeno v bistvu zdaj zaključili naš razgovor. Hvala vam obema, pa mogoče še v kakšni priložnosti še tole diskusijo nadaljujemo, ne? Ker mislim, da smo se komi dotaknili enih teh pomembnih tem. Tako da hvala.